Pod težo omamno dišečih vzorcev so se mize šibile že v soboto dopoldne, saj so gospodinje iz domala vse Slovenije v Škocjan prinesle kar 100 različnih hlebcev. Tričlanska komisija je imela za to res polne roke dela. Kruhi so zelo, zelo dobri, pač tisti, ki so bili slabši ocenjeni, je ponovadi vedno neki, ki se da še drugi izboljšati. Kruhi, ki so pa brez besed, so pa pri vrhu ali pa na vrhu. Ne? In tudi zlate priznanja dosti povedo, da so kruhi zelo lepo narejeni, zelo lepi hlebci, krasni prerezi, okusni, dišeči. Da so se gospodinje letos zopet dobro odrezale in da se v domačih kuhinjah iz leta v leto peče boljši kruh, zgovorno priča tudi letošnja bera priznanj. Podeljena je bila ena zahvala, 10 bronastih, 41 srebrnih in 48 zlatih priznanj. Zmagovalec tokratnega ocenjevanja je z vsemi možnimi točkami za brezglutenski ajdov kruh z orehi postal stalni udeleženec ocenjevanj slovenskih dobrot Jože Senegačnik. Sem vesel tega, ne? Kaj ne drugega rečem. Človek je vesel, ko se potrudi. Ne? Zdaj enkrat rata, enkrat ne rata, en kruh je malo boljši, enkrat je malo slabši. Ne, tako da tega človek ne more nikoli predvideti do tistega zadnjega trenutka, ne, kakšen bo rezultat. Sem vesel vsekakor. Drugo mesto sta si zamešani rženi in vinski praznični kruh razdelili Katarina Romih-Brulc in Jožica Mehak. Prvič sem poskusila in je res rezultat zelo dober. Mene dajan. Pečem pa z družmi. Komisiji je očitno všečen, zelo okusen, tako da sem res vesela, da mi je letos uspel tak nabor točk. Čeprav so bile mize polne, tudi na razstavi prav nič kruha ne zavržejo. Nekaj ga odnesejo gospodinje same, ostalo podarijo. Po zaslugi izjemne geste lahko odličen kruh tako poskusijo tudi stanovalci Šmarješkega doma upokojencev. Nekaj tega kruha pa odpocuje celo na Gorensko, kjer ga bo gospa odnesla v dom za brezdomce in tam ga bodo prav koristno uporabili. Tako da nobena drobtina tega kruha se ne zavrže. Razveseljivo je, da se pravšnjega odnosa do kruha učijo že v vrtcih. Tudi letošnjega ocenjevanja so se namreč udeležili malčki iz Škocjana in Šentjerneja. Obe skupini pa sta osvojili zlato priznanje.